Že dolg časa razmišljam, da bi kupil eno avtokamero, pa ne sem zaradi tega, ker snemam, ampak tudi zaradi varnosti, ker nikoli ne veš, kdaj se ti lahko kaj zgodi. Na srečo je Lamax priskočil na pomoč in poslal S9 Dual, avtokamero in ogledalo kar v enem. Pa da vidimo, kaj je noter. Kar se tiče pakiranja, je kar lepa škatla. Ful je velik, torej Lamax S9 Dual Mirror Dashcam. V paketu dobiš razne pripomočke, zadnjo kamero s 6 metrov kabla, avtomobilski adapter, dve različne velikosti spong za pritrditev ogledala, microSD USB adapter, GPS modul in Lamax magnet. To je vse. No pa dajmo tole ven vzeti, to je vidno. Gumb za prižgat, tukaj imaš kamero in pa na vrh imaš USB za napajanje, spominska kartica, GPS. Dajmo tole zdaj sam prižgat, da vidim, kako izgleda. Preden jo damo v avto. Da ga ne damo v avto, bom kar filal prek powerbanka. Rear camera isn't plugged in. Zadnja kamera ni preklopljena. Ok. To deluje. Zaslon dotik je ful odziven, ful dobro odziven. Lamax front, Lamax rear. Ok. Lamax Wi-Fi on. Wi-Fi on. Ok, to mi je ful všeč, ok. Tukaj imaš opcije, če greš malo dol. Resolucija, koliko časa bo snimal. To je senzor premikanja, torej občutljivost, koliko na glasbo. Jezik, svetlost zaslona, avtomatsko ali pa ročno, ohranjevanje zaslona, torej kdaj se ti bo zaslon sklopil. Po defaultu je na off, glas, tipk, torej datum, potem imaš tukaj hitrost, GPS, voice control, torej če hočeš z glasom upravljati ogledalo, tukaj pa formatiraš kartico, poskeram kodo. Naložiš aplikacijo in slediš navodilom, ki piše na zaslonu. Enostavno klikneš naprej, dokler ne prideš na ta zaslon. Evo, tukaj označiš, da je kamera prižgana, se moraš povezati na kameri in Wi-Fi, greš pod Wi-Fi, daš on, imaš tukaj ime Wi-Fi-ja in pa geslo. Pokazala se je zelena ikonca za Wi-Fi, Wi-Fi connected, označiš, kaj se vodi. Next, če klikneš gor, se bo povezala, pokažeš drugo kamero. Pa se ni dal zamikati, manjka sekundo. Ura se je avtomatsko posodobila. Ok, da se ne pozabi tole še da dol, klede. Zraven angleških navodil so tudi slovenska, zdaj pa gremo v avto. Tako daš zdaj tole gor, jo fiksiraš s temi. Bom reči, da je tam jih vzel. Evo. Takole. Ok, zdaj se napela kabel, ga bom dal kar klele zadnji, torej za napajanje. Bo se gre kar lepo. Čist neopazen. Sem tole dvignil, pa bom dal tega kar klele skozi. Tako. Bam. Drugač tole, ki je priložen, je ful preročna. Res ti ful pomaga, ko hočeš kable nekam dati. A pa če hočeš nekam poriniti. Kabel je kar zadnji, po tem robu, po stran, sem ga dal kle zadnji, kle na luknja. In prideš klele ven, tole enostavno samo odpreš. In prideš klele zadnji ven. Evo, napajanje je. Zdaj pa dajmo še priložen GPS. Dva sta. Ok, naslednja je zadnja kamera. Tega je 6 metrov, ko da bo treba malo gledati, kam bi ga dal. Ta rdeča bi mogla iti pa sem, ampak je zdaj ne bom porabil. Koliko kabla je še tle. Tu je pa tako, ko imaš mehan avto. Zgleda kar reda. Tlele smo videli, lahko to bom popravil. Reči pa kar redo narejeno. To bom dal pa direkt tja gor.
sredina. Ok, v redu. Zdaj da vidimo, če se v redu odpre. V redu. Tole sem pa pozabil da dol, lej. Ne pozabil da te nalepke dol z kamere. Lamax RR. Evo ti ga. Tako je pa. In ko gasneš. 5 sekund. Ok. 5 sekund pa se ti sama ugasne. In see you soon. ADAS funkcija je v bistvu, če hočeš, da ti piska, če greš čez polno črto, pa pri varnostni razdalji, da ti piska, če imaš premejhno. Zdaj pa dajmo se stirati, počasi se mrači. Ura je 19:12 in za moje pojme se kar v redu vidi spredi. Je že tak mrak zunaj. Zadnja kamera je mogoče malenkost slabša, čeprav se ful dobro vidi še. Spredi je pa odlično, odlično se vidi. Evo, ura je 10, prednja kamera izgleda v redu, zadnja kamera izgleda ful slabo. Zdaj ta zadevca podpira do 64 GB SD kartico, ki ni proložena. To moraš kupiti. Jaz sem kupil 64 GB, to je maksimalno, ki podpira. In pa moraš gledati, da je vsaj klas 10. Da se jo tukaj na sredino. In za formatirati kartico klikneš nastavitve. Greš čist nazaj in imaš tukaj format SD kart. Vse doteke bojo bile zbrisane. Ja. Formatiraš. Evo, formatiranje končano. In zdaj tukaj vidiš, da snema. 64 GB je za skoraj 6 ur, 5 ur 50. Vsakič, ko avto prižgeš in začne takoj avtomatsko snemati. To je za obe kameri. In zdaj, ko je kartica noter, lahko klikneš ta zaslonček tukaj spodaj in vidiš vse. In ti tako pokaže. Lahko ga pa tudi ugasneš, pa uporabljaš kot navaden ogledalo. Kamero Lamax Dual S9 sem testiral dobrih 7 dni in tukaj je moje mnenje. Sprednja kamera je res ful dobra, ful tekoča. Se mi zdi, da je tudi ful boljša kot zadnja kamera. Kar se tiče videa na tem zaslonu, je očitna razlika med zadnjo pa sprednjo kamero. Kar pa se tiče slike same kamere v lepem sončnem dnevu ali pa v nočnih razmerah, bi rekel, da se spredi ful boljš vidi kot zadnji. Čeprav je razlika, ker spredi imaš luči pa vse, se tablice kar v redu vidi, če je avto premaha pa če gre zelo počas. Če greš pa ful hiter, se pa res bolj več ali manj ne vidi kaj dost. Stajajo tudi glasovne komande, kjer so vse komande. Vsaj, kar sem jaz največ uporabljal, je bilo v bistvu premikanje iz sprednje na zadnje kamere, Lamax Front, Lamax Rear. Pa ima še tako opcijo recimo za prižgati Wi-Fi povezavo, torej brezžično povezavo, Lamax Wi-Fi On. Pa ima še opcijo, da se prižge in ugasne ta zaslon. Lahko glasovno, torej Lamax Display Off, Lamax Display On. Lahko pa tudi ročno pritisneš gumbek spodaj. Če ga enkrat pritisneš, se ti zaslon ugasne, ampak ima še zmeri hitrost, čas in datum. Če ga pa še enkrat pritisneš, se ti pa čisto vse ugasne. Če še enkrat pritisneš, se ti nazaj prižge vse. Kar se tiče zaznavanja črt, če greš po nastavitve, imaš ta ADAS. Če tega prižgeš, moraš le še kalibrirati. Torej kalibriraš. Oglaša se ti tudi, če greš čez črtkano črto. Tako da, če ti to ne paše, da piska, lahko tudi pol tam sklopiš pod nastavitvam. Jaz zmeri sklopam kamero iz te vtičnice in vsakič, ko zaslišiš klik, začne snemati, zaradi tega, ker ima notranjo baterijo. Vsak dogodek kamera zazna tudi avtomatsko zaklene, da se ti ne prepiše, če zmanjka prostora. Tako da ponovadi, ko prižgem avto, ta prvo samo to dam not. Čeprav tega ni potreba, zaradi tega, ker ta ne dela, ker se avto ugasne. To imam jaz iz navade. Kar se tiče GPS-a, je odvisen, a parkiraš tako pod stropom v garaži ali parkiraš zunaj na prostem in pa pol, daj si nazaj avto prižgal. Zjutraj, ko grem jaz v avto, rabi od 20 sekund, če sem premah. Če grem nazaj, pa počakam, pa tja do 2 minut. Recimo avto ugasnem, pa grem v trgovino. Če grem v šiht,
pa je 8 ur avto skozi zunaj, takrat pa GPS takoj pokaže, takoj ko avto prižgem. Zazna tudi radar je 300 metrov prej in ti napiše, zapiska, pove, koliko imaš štiman v nastavitvah. Zdaj, če klikneš na vsak video, lasen klikneš gor, vidiš takoj, kje si, torej lokacija, recimo tukaj je Vrhnika na avtocesti in če klikneš ta gumb na vrh, lahko izrežeš en del, ga lahko deliš drugim. Na splošno mi je ta Lamax S9 Dual Dashcam kar všeč. Ma ful širok spredan in zadan kot kamere, vidi se ful v redu tudi v zelo nizki svetlosti, vgradiš je ful enostavno, touchscreen je odziven, aplikacija je enostavna za uporabo, torej če hočeš video posnetek dobiti na telefon in za ceno 200 € dobiš kar dosti uporabnih funkcij, ki te varujejo v primeru nesreče ali pa nezgode. Upam, da ste živali, naročite na kanal in se vidimo naslednjič.